vino in jo pomalem praznijo. Na gramofon znamke EI Niš sem dal Falkovo ploščo in nekoliko nadsobno jakostjo poslušal pesem Džine, ki govori o stotinah mladih deklet, ki v avstrijskih deželah vsako leto izginejo neznano kam. Policija ne izključuje možnosti, da gre za zločin. Pri refrenu Džine, Quit Living on Dreams sem se zdrznil. Zaželel sem si biti tak kot Falko. Če kdo ne pozna Falkove zgodbe, je treba povedati, da je Falko živel na robu. To je bil edini Avstrijec, ki se mu je v zgodovini pop-roka uspelo prebiti na sam vrh ameriških lestvic. Potem je podlegel drogam, ustvaril ogromne dolgove in pred upniki prebegnil v Dominikansko republiko. Tudi tam je živel nezdravo, veliko pil in nekega dne z osebnim avtomobilom zletel čez rob cestišča v prepad. Pristojni državni organi so potrdili, da je šlo za nesrečo in ne morda